Svetlana, prebrala sem v vašem letaku, da ste, preden ste imeli oljarno, imeli tudi mlinsko kolo, pa mi povej malo več o zgodovini, no, vaše oljarne oziroma kaj je bilo še pred tem. Ja, pokojni dedek se je zaučil za mlinarja in je pač imel prvi mlin po morju, to je na Muri so bili trije mline, no to je, so te pač voda podrla mlina in se je sredi vasi naredil mlin. Ker pa je bil težki astmatik, je mogel prekončati z mlinarstvom in se preusmeril na oljarstvo. Takrat je moj oče že od otroštva delal v oljarni in se tudi izučil za prvega oljara na živilski šoli. Za prvega slovenskega oljara? Ja. Hvala. Odkje pa, kako pridelujete buče oziroma odkje dobivate buče? To je kar nekaj buč, ne? Ja, polovico imamo svojega nekje, polovico pa odkupujemo od kmetov, okoliških kmetov, kuparam to hrano. Skratka, ni nekih... Kaj pa je za eno sorta buč? Sorta golica. To je kaj, slovenska, avtohtona sorta? Ja. Dobro. In nama še kako cel postopek od buče oziroma od polja do olja, no? Kako se zgodi? Kmetje večinoma poberejo buče v začetku septembra. Lahko je strojno ali pa ročno, večinoma je zdaj že strojno. Na to se seme spere z vodo, da se odstrani sluz, na to se posuši, lahko na soncu, kar je najboljše in je to prva kvaliteta. Tudi če je ročno pravno, je seme prve kvalitete. Če je strojno, večinoma sušijo v sušilnicah, kjer se suši cirka 12 ur. Na sušilnici s toplim zrakom. Na to se seme polni v vlaknene vreče in skladišče. Seme, ko odkupujemo, na to gre v tehnološki postopek proizvodnje bučnega olja, kjer se seme stehta. Za en liter olja bučnega potrebujemo cirka 3 kg bučnega semena. Na to se melje v valčnem stroju za mletje, ki surovino zmelje v gladko maso. Na to se meša z dodatkom vode in soli. Sol je konzervans in zalaže ločevanje beljakovin. Na to se praži pri cirka, toplo stiskano bučno olje, pri cirka 80-90 stopinj Celzija. Če imamo nekje 15 kg bučne mase, se praži nekje cirka 1 uro. Na to se stisne hidravlični stiskalnici pri 330 atmosfera. Stranski produkt je bučna prga ali pogača, ki jo kmetje uporabljajo za živino, ribiči pa za ribolov. Na to se olje polni v litru železne cisterne in pusti par dni, da se usede. Na to se pa polni v temno zelene steklenice zaradi svetlobe in zaradi pravilnika. To sledi etiketiranje in prodaja. Hello, Dolly. This is Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. Looking swell, Dolly. I can tell, Dolly. You still growing, you still going strong. I feel the room sway, but the band's playing one of our old favorite songs from way back when. So take a rap, fellas. Find an empty lap, fellas. Dolly!